Dober dan in prav lep kolesarski pozdrav. Danes vam bom mal povedal, kako je z mojo kondicijo, kako nabiram bazo in zakaj se zaenkrat še ne morem vključiti v kakšno kolesarsko skupino. V Gorici je precej oblačno vreme, imamo 9 stopinj Celzija in skoraj brez vetrje, ampak vidim tam v Italiji pa kar nekaj modrega neba, tako da bom zavil v tisto smer, da mogoče ujamem kakšen sončni žarek. Kar se tiče mojega kolesarenja, lahko povem, da je zmeraj boljše. V januarju sem spravil pod streho 500 km, zdaj v februarju pa že grem počasi proti 600. Vse moje proge so javno objavljene na Stravi, kjer si lahko pogledate, kje se vozim. In tudi link od tega današnjega kroga bom dal od spodaj v opis videa. Jaz bom zdaj izkoristil to zimo kot čas za nabiranje baze. Lahko tudi vidite po mojih objavljenih progah, da se vozim praktično non-stop po ravnini in zelo počasi. Specialko delam kroge od 40 do 50 km, z gorskim kolesom nekje od 30 do 40. En dan, eno nedeljo sem si pa specialko privoščil daljši izlet 80 km, ampak moram pošteno povedati, da od 60 km naprej jaz nisem mogel več spraviti srčnega utripa pod 135. Enostavno ni šlo, sem potrpel do doma, ampak nasplošno je bil pa, bi rekel, tisti poprečni utrip še vseeno dovolj nizek, ker sem predtem pa skor celo pot vozil v coni 2. Od začetka sem v coni 2 lahko spravil skupaj povprečno hitrost 21 na uro, zdaj po enem slabem mesecu pa lahko pretežno v coni 2 že naredim povprečje tam okrog 25 na uro, kar je lep napredek, na kolesu se izredno dobro počutim, tako da ne vidim nobenih težav. V svoje vožnje kombiniram tudi gorsko kolo, kjer so pulzi avtomatsko višji, saj je vožnja z gorskim kolesom bolj razgibana in tudi bolj naporna. Hkrati pa počasi uvajam kakšne manjše klance. En dan sem bil specialko na obrobju Goriških brd, kjer sem se vozil po tistih res nežnih vzpončkih, tako da sem nabral za 1% višincev. Seveda, tam so normalno pulzi višji, ampak potem naslednji dan grem spet na eno lahkotno vožnjo, skoraj popolnoma v coni 2. Vožnja v coni 2 zahteva nekaj malega koncentracije, mal da tudi razmišljam, kje bom šel, da bo čim manj vzponov, pa tudi, da ne pretiravam s poganjanjem, tako da non-stop pogledujem na števc in pazim, da moji utripi ne gredo čez 130. Zaradi tega je tudi logično, da kolesarim popolnoma sam in si niti ne želim kakšne kolesarske družbe, ker vsako prilagajanje drugemu kolesarju avtomatsko pomeni več sprememb hitrosti, spremembe moči in seveda zaradi tega tudi več napora in višje srčne utripe. Tega pa si zaenkrat v sklopu nabiranja baze ne želim. Čutim pa, da bom kmalu pršel v tisto formo, ko bom spet lahko k sebi povabil v družbo kakšnega kolesarja ali pa kakšno skupinco, da bomo skupaj naredili en krog. Še malo, glej, še malo, pa bom prišel ven iz te oblačnosti na popolnoma jasno nebo. Prav super dan bo, že vidim. Meni je zdaj ratelo zanimivo, ko pred sabo ali pa za sabo vidim enega kolesarja. Prej nisem niti razmišljal o temu, oziroma mi je bilo bolj malo mar in če se je le dalo, sem tazga kolesarja prehitil. Zdaj pa sem ugotovil, da s takim kolesarjem nehote tekmujem. Ne vem, kako to doživljate vi. Me zanima, če tudi vi tekmujete, ko vidite pred sabo kakšnega kolesarja. Mogoče iščete varianto, kako bi ga dohiteli ali pa prehiteli in mu pokazali, da ste močnejši. Sigurno, da je en tak dober feeling, če se na cesti z nekom soočiš, ko si v formi, ko si fit, ko čutiš, da si močen, sploh v kakšnem klancu, da ne rečem, da ga ponižaš. Tako bogi, kot sem zdaj jaz, enostavno nimaš šans, da bi s komerkoli tekmoval. In tudi tako, če razmišljam, se mi zdi, da je najtežje narediti prav skupino
z enim samim kolesarjem. Ko nekoga dohitiš, mora res biti med vama neko tisto pravo razumevanje, da skupaj ustvarta skupinco in potem nadaljuje ta pot. Kar nekajkrat se mi je zgodilo, da mi je kakšen neznan kolesar dal točno vedeti, da me ne želi v svoji družbi. To enostavno vidiš potem, ker ko je pred tabo, začne pluvat levo desno ali pa si izpihovat nos, da tisti šmrkel leti vse naokrog. Takrat enostavno veš, da ali se odmakneš, zaviješ proč ali pa greš mimo njega po svoje. Je pa super lepo, če najdeš kakšnega sebi enakovrednega ali pa mogoče tudi en mal šipkejšega, mal ga povlečeš za veterju, mal povleče on tebe in skupaj lahko prevozita res čudovite kilometre. Dostikrat potem pade še kakšna debata in tako spoznaš ljudi na terenu, ki drugače sploh ne bi vedel, da obstajajo. Se mi zdi, da če na cesti naletiš samo na dva kolesarja, je to že dosti lažje. Ko se priključiš dvema, enostavno takoj nastane skupina treh, mim grede se povohate in nadaljujete pot skupaj. Tako da nimam nobenih slabih izkušenj. Tukaj v Italiji je to kar sprejeto. Nisem še doživel, da bi me kakšna skupina zavrnila, izločila. Radi kolesarjo skupaj vozijo v igrano in tudi popazijo eden na drugega. Jaz, ker sem dosti na cesti, se mi tudi dosti krat zgodi, da polovim kakšno grupo. Še večkrat se zgodi, da kakšna grupa ulovi mene, ampak jaz potem poženem za njimi, preklopim in jih pač držim, kolikor upam. Dostikrat se mi je tudi zgodilo, da sem se preklopil v kakšni grupi, ko so vozili 38 ali pa še več. Enostavno 5-10 minut, lej. Pol pa fantje, mejte se fajn. Grem jaz gledat svoje trte naprej po svoje. Vi pa šibajte, kolikor vas duša poželi. Enostavno res kakšni mlajši pobije, tu so tako močni, da mi starci nimamo kaj iskat zraven. Samo nimaš kaj. Tako te potegne podzavestno, ti misliš, da boš naredil en lahkoten krok v coni 2, pol pa pride mimo skupinca štirih kolesarjev in avtomatsko začneš voziti z njimi in si porušiš vse srčne utripe. Zdaj sem prišel do Medeje, sem približno na polovici poti, na števcu imam 27 km, ampak vidim ta oblačnost, sega dosti dlje v Italijo, kakor sem mislil. Oziroma še večja verjetnost je, da te oblake kakšne vetrovi potiskajo na zahod, tako da jaz danes do te popolne modrine sigurno ne bom prišel. Sem je pa vseeno največkrat zgodilo, še posebej, ko sem bil v dobri formi, da sem se polovil s kakšnimi enakovrednimi kolesarji, in jaz se po navadi zmeri preklopim, odpeljem z njimi čim več kilometrov, ne glede na to, kam grejo, ne glede na moje plane. Tudi, če se mi s tem krok mal podaljša, izkoristim tisto družbo in njihovo zaveterje, nekaj zaveterja in pomoči in pa dam tudi sam. Najbolj všeč pa so mi velike skupine, tja 8, 10, tudi 15 kolesarjev. Takrat praviloma niso tako hitri, pazijo drug na drugega, se čakajo. Dostikrat vidim, da so vmes tudi starejši kolesari ali pa punce, tako da v taki skupini se najlepše znajdeš. Ja, vidiš, in tako se mi je tudi dan zgodilo, da me je polovila ena grupca. Vozimo se zelo lepo, približno 30 na uro, ampak kljub temu mi pulze nabiva kar tja v 150. Fantje iz Zagreba vozijo 200 km krok, so mi pa povedali, da so štartali zjutraj ob 8 iz Nove Gorice. Evo in zdaj bo ura 3 popoldan in imajo za narediti še 60 km. Krasen dan so si naredili. Sem jih pustil lepo, ne grejo po svoje, gor na Kras in tiste vzpone. Jaz pa lepo sam naprej in spet lepo nazaj v svoj tempo pod 130. Tako vidiš, pa sem lahko popolnoma nenačrtovano v živo preizkusil svojo pripravljenost za vožnjo v skupini. Enostavno nisem še tam, jaz si moram dati še kakšen mesec za nabiranje kondicije in bom potem mogoče pri 1000 ali pa 1200 km ocenil, kakšno je moje počutje in če se lahko začnem voziti v skupinah. Drugač pa bi vam jaz zaželel varno vožnjo in čim več lepih kilometrov, pa ne glede na to, ali jih boste odpeljali sami
na trenažerju ali pa v kakšni skupini. Zahvalil bi se vam tudi za vso podporo, za komentarje, naročnike. Hvala vam za pozornost in se vidimo prihodnjič. Čau, čau!